glavnem, ne moreš biti bolj znervoziran, ko si lahko znervoziran ta moment. Ne. Smo vsi znervozirani to. Jaz, žena, cavata moja so znervozirane, ki so v obliki pesu, so nervozne. Pazi tu, ne, nervoza. Sem dobil zmahovalca v retardiranosti. Prav pirle ena ščrdeco, res. Kdo so ta, kdo je ta zmahovalec? Ja, kdo drugi, ko lesnina, razumeš, lesnina, ani osli, tu je roba inkredibile. Roba pa ceska. Cel svet funkcionira, ko bi mogel, kljub vsem jugoslarije, razen lesnina, razumeš? Razen oni. Oni štrajkajo, ne vem, kaj delajo prav točno. Sirjejo, na mehko, hrozno na mehko srajo. A pazi tu, ne, prva reč, ne, ko naročiš poleti, v paletne lepu cajti si ti naročiš kavč, ne, dobava dobre 3 mesece, bi rekli, ne, 13 tednov, 3-4, ali mo reči, ne. In pole ti lepo praznuješ že pasano befano, brez kavča še zmerim, a ljudje ne vejo nekaj, ki je. Ti kličeš te ljudi, ki je moj kavč, kdaj bo prišel moj kavč, andan ti rečejo, da pride verjetno danes, drugi dan, da ne vejo, či je, ta tretji dan, da ne vejo, kdaj bo nekaj prišel, četrti dan, te prašajo, če si spoh naročil kakšen kavč. Tipo, ne. Ambel za bitko ta druge, to je roba inkredibile, res, jaz sem tako nervožil in kaj me je danes še posebno znervoziralo, ne, to je, da ko ni zadosti, da sem šel en bot na let, sem šel še drugi bot, takrat nisem še vedel, da v ani moj kauč delajo na severnem polje v Božičkovi deželi in je treba počakati, da škrat je naredil vse darila in vsem pol bo gumicajt na moj kauč. Zomeš, oni sestavljajo moj kauč, ko je dolg 2 metra za 1,80 m, sestavljajo več cajta, ko so rabili za sezideti lesnino v vrtojbi. Več je bil mater, razumeš. In poleg, ko ni bilo zadosti, sem naročil še 5 luči. Ma pazi ti, ta luč nima diamantov in ne vem čeha. Ta luč je navaden štrk, za nakosom plastike in spodijo hrlo za žarnico. Neš posebnega. 5 se jih naročil, namreč so bile pa 7 evrov. Plačil, oni nemajo več ta, ha ne, nemajo kabla, je bom mater, nemajo kabla. Ma pazi tu, pazi tu. In tudi delavci tam lesnini so ena roba pa ceska, razumeš? Pa moje so vsi se iz zavoda, ko so vlekli socialno prej, zdaj so jih dali če delati za ena minimalica. Ma pazi tu, ne. Napiše žena mail, končno, ki mi rabimo tudi te luči, buhelevce, ne, napiše v eno mail, razumeš? Aj, zdaj bom prav citiral, ne? Ne, je napisala moja žena. Napisala, lahko prosim preverite, kaj se dogaja z mojim naročilom time and tem. Od vašega zadnjega maila je skoraj en mesec, pa še vedno nič. Je pisala prav pravilno slovensko, tako razumeš? Svetilke imam naročene za osebni prevzem v lesnini Vrtojba in so že zdavnaj plačene. Hvala in LP. To pomeni že, da je bila enka cata, ko mi napisala in ti je pozdrav, samo LP, razumeš? In pazi ti zdaj, odgovor od teh božjih poslancev, to, ja, evo, pazi zdaj tu, ne. Dejte še en bot, dejte nazaj. Pa šlušte še enkrat, kaj sem prebral, pazi zdaj v odhovo, pazi tu. Ta je fenomenalno. Predvidene dobave še nimamo, taj nam dobavitelj še ni sporočil roka. 4 mesece čakam ta rok. Bi bilo možno za vas, da bi izdelek prevzeli v Vrtojbi? Marija Šanta pa. Jaz te prašem, da jih bom naročil v Vrtojbi, ti me prašaš, si bi lahko prevzel v Vrtojbi. Boh. Kaj kadi ste, jaz res ne vem, kaj kadi ste, je dal jelko ali dutje poštručno, kaj je? In pazi tu, tam nam kaže za logo 2 komadov. Kaj, se sem naročil 5, kam da je z 2 lučami, ne vem, imam samo 2, tako da drugo imamo prazno, 2 bom dal, ste imeli 2, plačil za jih 5, kaj je akcija? Plačaš 5, dobiš 2, ne vem, kaj je tukaj novega? Kolikor se odločite, bomo kontaktirali poslovalnico, če bi bil možen prevzem tam. To pomeni, da če jaz pravčem, če bi bilo možno, lahko jaz pravzamem te luč v Vrtojbi, pero samo 2 in pero morate tudi kontaktirati vi prvo poslovalnico, če je možno, da bi mi prevzeli tam,
Če je... Je možno, da greste vsi skup vrt, tipo, ne vem. In če greste zdaj v stečaj, jaz mislim, da ne bo prune škode. Vse, sem naročil luči Amazon, Nemčija, UK, sem naročil. 3 dni doma vse, IKEA, until doma vse, vse doma, jesk, 14 dan doma, vse, vse v ta večji krizi, ta večji epidemiji, vse je pršo. Lesnina, o mater, pa kaj šive ste, prevleke, roke, ali kaj, ne vem. Tio, buh, ja, tu je roba, če ne bile. Zaprte, za skozi buh, zaprte, zaprte in vaprte samo eno restauracijo. Tekuče že. Napište, lesnina, ne XXL, lesnina, PPL, pirle, ne? Oh, fuck. Če imate tudi vikšne take probleme, sploh z lesnino, napište spodaj, da jih uoplevamo, kupa j***, da je bil mater, ple, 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 ple. In ne vas to cveti, kurc, in še cvetje.